Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni v prazničnem dopoldnevu. V zadnji dopoldanski uri našega današnjega programa se bomo ustavili na kmetijskem področju in sicer bomo najprej pogledali na izjemno napeto področje uvajanja režima Natura 2000 na določenih predelih Slovenije, pa tudi na nerazumljivo povečanje območij tako imenovanega okoljsko občutljivega trajnega travinja na površinah, ki so jih kmetije v preteklosti obdelovale kot njive. Kmetje, ki kmetujejo na območjih Slovenije, kjer je z uredbo o programu upravljanja območij Natura 2000 predvidena uredba obveznega režima, ki bo zelo omejil ali pa celo onemogočil kmetovanje, so od Ministrstva za kmetijstvo pričakovali, da bo že v času javne obravnave predloga te uredbe jasno povedalo, kako bo v primeru prevzetih večletnih obveznosti ukrepov novega obdobja skupne kmetijske politike, če jih kmetija zaradi obvezne uvedbe režima Natura 2000 ne bo mogla več izpolnjevati. Na to je že 16. marca na okrogli mizi na Igu opozoril ekološki kmet Anton Uršič, ko je med drugim dejal. Sem kmet, ki redim 30 govedi, krav, plus mlada živina. Kmetujem ekološko že 17 let s certifikatom. 90% zemljišč, ki jih obdelujem, dobivam krmo, je na tem področju. Iz krmo imam izključno s senom in odločiti se moram do 25. Ne? Seveda, jasno ne. Upam, da nas bo primer Magne Kej naučil. Oni so šli, beton je ostal. Tudi dinozauri so živeli, pa niso preživeli zaradi spreminjanja podnebja in raznih stvari. Tako bo tudi z okrčkom in z ostalim pticam. Prosim konkretno odgovor, ker se moram odločiti v kratkem času. Obdobje je petletno, kontrolna organizacija zahteva od mene, da se za 5 let zavežem za tako gospodarenje. Prosil pa bi, da rabimo več molitve za pravo pamet. Za vstop v ekološko kmetovanje oziroma za podaljšanje certifikata so letos mejni datum nekajkrat prestavili, nazadnje na 31. marec. Kmetje zbrani na protestni okrogli mizi na Igu so 16. marca od pristojnega ministrstva zahtevali, da so do 1. aprila javno objavljeni vsi naravovarstveni ukrepi in pogoji, ki bodo v novem obdobju skupne kmetijske politike uvedeni na njihovih zemljiščih in od katerih je odvisna odločitev kmetov za vstop v ukrepe skupne kmetijske politike. To se ni zgodilo, smo pa tik pred velikonočnimi prazniki v našem uredništvu dobili odgovor Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano na naše novinarsko vprašanje o tej dilemi. 6. aprila so namreč sporočili, navajam, za primere večletnih ukrepov, kjer bi med trajanjem večletne obveznosti prišlo do uvedbe režima, je predvideno, da taka večletna obveznost, na primer kop-op ukrep, ugasne, brez obveznosti vračila prejetih podpor. Uvedba obveznih zahtev bi se lahko štela kot primer višje sile. Konec navedka. Tako torej Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in kot so nam tik pred prazniki sporočili z kmetijske zadruge IK, pa na postavljenih 11 zahtev kmetov na že prej omenjeni okrogli mizi z Ministrstva za naravne vire in prostor do takrat niso poslali še nobenega odgovora. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo.
Na zahtevo Nove Slovenije je minulo sredo potekala skupna seja odborov Državnega zbora za okolje ter za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Na seji so poslanke in poslanci obeh odborov skupaj s predstavniki zainteresirane javnosti obravnavali predlog zaskrbljujoče uredbe o programu upravljanja območij Natura 2000 in problematiko kmetovanja zaradi letošnje izjemne razširitve območij okoljsko občutljivega trajnega travinja. Poslanka Nove Slovenije Iva Dimic je na začetku zelo obiskane seje opozorila, da je v januarju objavljena nova karta okoljsko občutljivega trajnega travinja prinesla izjemno povečanje površin tega travinja predvsem v Vipavski dolini, Slovenski Istri, na Postojnskem, Pivškem, na Ilirsko-Bistriškem in Notranjskem in s tem kmetom onemogočila normalno gospodarjenje z njihovimi zemljišči. Nive namreč, ki zadnja leta niso bile preorane, po novem ne smejo nikoli več preorati, ampak je na njih dovoljena le še travniška raba. Kmetje so ugotovili, da svoje zemlje ne morejo več obdelovati. In jih zanima, kdo je tukaj tis, ki jim postavlja pogoje. Ali je to uradnik, ali je to Evropska unija. In v bistvu mene zanima, kdo je za to odgovoren, ker če po drugih evropskih državah kmetje lahko obdelujejo svojo zemljo, mislim, da bi jo lahko obdelovali tudi v Sloveniji. Na seji je bilo strani državnih sekretarjev obeh ministrstev zatrjevano, da so spremembe narejene na zahtevo Evropske komisije. Državna sekretarka Tatjana Buzeti. V Sloveniji kot izhodišča za ta ukrep je v bistvu predstavljal 75 tisoč hektarjev trajnega travinja, ki ga imamo na področjih Nature 2000 in ki ga je v začetku Evropska komisija videla kot področje, kjer mi izvajamo ta ukrep. Na srečo se nam je uspelo spogajati, da je področje manj kot polovico. Torej, moramo v bistvu v ta ukrep oziroma kot pogojenost pokrivati 33 tisoč hektarjev. In to se navezuje na to, da ohranjamo travinje. Kasneje v razpravi je bilo vendarle pojasnjeno, da Evropska komisija zahteva le doseganje števila hektarov, ni pa predpisala, kje morajo območja s tem režimom biti. Seja je bila v prvi vrsti namenjena nerazumljivim rešitvam predloga uredbe o programu upravljanja območij Natura 2000, ki med drugim na Barju prinaša zahtevo po spremenitvi 200 hektarov najboljših njiv v Stelnike. Helena Žučko z kmetijske zadruge IK je o tem povedala. Uredba grobo posega v lastninsko pravico, krati pravico do kmetovanja in ustavno pravico do svobodne gospodarske pobude. Zdaj vsi vemo, da se je uredba pripravljala nekaj let. Možnosti sodelovanja lastnikom ni bila nikoli dana. Kljub temu, da je sedaj problematika postala medijsko odmevna, ni še do danes nihče na kakršenkoli način obvestil ali kontaktiral lastnike zemljišč. Vse je bilo pripravljeno zelo na hitro in potiho. V zvezi z nedopustnim obnašanjem do lastnikov zemljišč, ki še vedno niso obveščeni o tem, da je na njihovih zemljiščih predvidena uvedba režima in očitkih, da so kmetje krivi za slabšanje habitatov, se je oglasil tudi mladi prevzemnik z Barja, Jan Modic. Kot kmetje na Ljubljanskem barju se počutimo izkoriščene pač v namen eksperimentiranja na naših zemljiščih. Ne? Kot so že gospodje prej povedali, mi barjanskega okrčka smo ščitili na 3 hektarjih zemljišč, pa je populacija še vsem padala. Kdo nam garantira, da z sprejemom režima bomo mi to populacijo ohranili in to populacijo lahko vzdržvali? Ker edini namen tega režima ne bi bil ta. Zdaj, z tem režimom pa se moramo zavedati, da tudi vse stale živalske vrste, katerim to ne ustreza, izginejo iz tega območja oziroma se preselijo drugam. A bomo pol ta območje še povečali, da bomo na drugih zemljiščih še ščitili ostale živalske vrste, to pomeni, da bomo pridelavo hrane postavili čist na drugo mesto oziroma izrinali iz tega območja. Sami pa vemo, da prva stvar, ki jo zjutraj, ko vstanemo, naredimo, je, da nekaj pojemo, vsi skupaj. Zdaj, če bomo to ukinili, pol
bomo odvisni samo še od uvoza. Sej določen čas se bo to dal, pa se bo pa enkrat tudi to nehal. Edini pokazatelj za uspešnost ukrepa je spremljanje kmeta z satelitom, da pogledajo, če je po kosu v tistem času, potem naslednji pokazatelj je pa izplačilo sredstvo. Kdo od vas je pripravljen prideti na nivo, se pogovoriti o teh zadevah, pogledati, kaj ta ukrep prinese. Ta ukrep, če ne prinese rezultatov, nima nobenega smisla. Če mi ščitimo živali, potem jih ščitimo skupaj, kar mi kmetje že počnemo, skozi poslušamo. Naturo imamo največjo v Evropi zaradi tega, ker imamo najboljšo ohranjeno naravo. Ohranili naravo smo mi kmetje, ne vi naravovarstveniki v mestu. Ni ga kmeta, ki bi namerno katerokoli žival uničil. Ga ni in ga nikoli ne bo. Tako mladi kmet z Barja, Jan Modic. Dobra domača hrana je delo pridnih rok. Na skupni seji odborov Državnega zbora za okolje ter za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je bilo sicer največ pozornosti namenjene povečanju območij tako imenovanega okoljsko občutljivega trajnega travinja na površinah, ki so jih kmetije v preteklosti obdelovale kot njive. Mladi kmet z Blok, Primož Oražem, je v svojem nastopu opozoril na številne nedorečenosti in čudne poteze tega koraka. Zakaj se iz Blok oglašamo na to temo? Danes govorimo o OTT-jih, jutri bomo govorili o mokriščih, ki se bo dotikala tudi bloške planote. Vztrajati moramo, da strokovne podlage morajo biti dobro pripravljene, zato mora biti na voljo dovolj časa. In dobre strokovne podlage nam bodo dale ven dobre sloje, ki bodo tudi učinkovite okoljsko in minimalno prizadevale tudi kmete. Jaz bi sam za primer slabe prakse okoljskih ukrepov izpostavil en primer, ki sem ga tudi sam deležen. Na območju Blok ni velik kopop ukrepov. En primer, kjer se lahko prijavljamo na kopop subvencije, je na primer so sloji metuljev. Za sloj metuljev je, mislim, da več ali manj po celi Sloveniji časovna omejitev, se pravi košna do 15.6. in potem ne smemo kositi do 15.9. Veste, kakšna klima je na Blokah. A so fenofaze enake 15.6. na Blokah ali pa na Štajerskem ali pa ne vem, kjerkoli se pač ta metuljček pojavlja. Ne? Se pravi, delamo dvojni minus. Ne? Delamo minus za okolje, ker sem prepričan, da ni učinkovito za metuljčka, in delamo minus za kmeta, ker pa moramo iti prezgodaj pokositi v našem primeru. Ne? Se pravi, gremo kositi, ko niti trave še ni. A ne? To je neučinkovito. Treba je revidirati tako območja, kot tudi ukrepe, ki se prepisujejo. A ne? Tako mladi kmet z Blok Primož Oražem. Na seji pa je svoje mnenje povedal tudi kmet Gregor Kebe. Kmetujem na 90 hektarjih in imam 45 glav govedi. Se pravi, kmetovanje na našmo zemlji je zelo ekstenzivno. Več tam narava ne dopušča. Skoraj 3/4 površin imam vključenih v okoljski ukrep KOPOP. Govedo pa sem na obrobju Cirkinškega jezera, ko se leto umakne proč in ko so pravi pogoji za pašo. Prav tako so tu počeli že naši predniki stoletja nazaj. Košnja na tem območju bi bila zaradi neravnega terena skoraj nemogoča, pa tudi sama krma povsem neefektivna, saj so vmes tudi strupene rastline, ki jih krava pri paši pač izpusti. Po novem sloju, ki ne bi bilo tukaj mokrišče, se pravi prepoved paše, v poletnem času so tukaj trda tla in paša govedi ne povzroči nobene škode temu habitatu, kakor tudi ne živim organizmom. Dokaz, prav na mojem pašniku so popisali kosca in lansko leto fotografirali bobnarico, edino lansko leto na Cirkniškem. Z mojim kmetovanjem je zadovoljen tudi skrbnik območja, park
In skupaj smo na omenjenem območju pa še umestili za novo skupno kmetijsko politiko tudi dobrobit živali, ki ga v prejšnjem obdobju nisem imel. Da oplemenitim slabo krmo, tudi orjem, in imam cirka 3 hektare koruze. S tem ukrepom mokrišč in posledično prepoved paše in OTT, ki ga imam na celem polju, bi bil prisiljen čredo prepoloviti, kar bi finančnega vidika pomenilo, da me kmetija ne bi več preživela. Moj najstarejši sin hodi na kmetijsko šolo in ima vizijo nekoč tudi sam se zaposliti na kmetiji. Kako naj mu povem, da zaradi naravovarstvenih vidikov to ne bo mogoče? Gregor Kebe je opozoril tudi na problem nerazumnega višanja bonitetnih ocen njegovih kmetijskih zemljišč, na dejstvo, da so zakonodajo pripravili brez obveščanja in dialoga z lastniki, podal pa je tudi svoj predlog rešitve. Moj predlog. OTT kvote razporedite po planinskih pašnikah, kakor so to naredili Avstrici, ali pa naj bo to prostovoljni subvencioniran ukrep, kakor je to na Mačarskem. Prosim vas, ne nam stvari prepovedovati, ampak dajte nam možnost izbire. Verjamem, da se našim prednikom ni bilo potrebno ukvarjati z raznoraznimi okoljskimi omejitvami in prepovedmi, pa so nam naravo pustili ohranjeno na zavidljivem nivoju. In tudi mi imamo zanamce in verjemite, ni v našem interesu zapustiti oskrunjeno naravo. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Ob koncu tega prispevka pa bi, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, opozoril še na 2 zelo različna pristopa do reševanja problematike. Direktor Krajinskega parka Ljubljansko barje Janez Kastelic očita, da se kmetje na naravovarstvene ukrepe ne odzivajo in posledično potem cilji niso doseženi. Mogoče bi samo konkretno na barjanskem okrčku, ki je metuljček in o katerem vsi vse vemo, oziroma je glavni vzrok za to, da se omejuje in veliko slabša pogoji kmetovanja. Rad bi rekel, da okoljski cilji v Natura 2000 ostajajo enake od leta 2004. In na Ljubljanskem barju je biodiverziteta tako visoka izključno zaradi kmetijstva, ki je bilo v preteklosti ekstenzivno, v zadnjem času pa v zadnjih 10 letih pa se seveda zaradi možnosti intenzivne obdelave zadeve intenzivirajo. Bom kar konkreten na barjanskem okrčku. Do leta 1990 je bilo število območij 10. Govorimo o monitoringih in strokovnih podlagah, številkah, ki imajo podlago. V letu 2001 je bilo teh območij 4 oziroma 48 hektarjev, število osebkov je bilo 2000. V letu 2018 eno samo območje, dve izolirane populacije, 6 hektarjev, 583 število osebkov. Mislim, da je zadeva kritična, če jih lahko štejemo. Ne? V letu 2022 imamo še vedno eno območje, 2 lokalne populacije na 6 hektarjih. Osebko je 512 plus tistih, plus 133 tistih, ki smo jih vzgojili. To so številke iz projektov Poljuba, kjer smo odkupili 3 hektare habitata za barjanskega okrčka in ga seveda reintroducirali, to se pravi umetno gojili. Direktor Notranjskega parka Matevž Podjet pa govori o prizadevanjih, da bi razumno pristopili k zadevam in režime umestili na način, da bi najmanj prizadeli in pritiskali na kmetije. Mi predlagamo pravzaprav, da bi se na nek način, da gremo k rešitvam. Predlagamo, da se bi na nek način na Cerkniškem polju izvedel en tak poskus pilotna ali pa kar pilotna rešitev nastale situacije. In da bi v tem procesu združili moči in znanje na eni strani Ministrstvo za kmetijstvo v prvi vrsti, seveda Nacionalna institucija Zavod za varstvo narave s pomočjo
naravovarstvena institucija Zavod za varstvo narave s pomočjo regijskega, regionalnega telesa, torej notranjskega regijskega parka, ki specifično pozna situacijo in seveda v sodelovanju z kmetijsko interesno organizacijo, verjetno kmetijsko gozdarska zbornica ali sindikat ali kakorkoli. In da bi šli pogledati specifične potrebe tamkajšnjih kmetovalcev na eni strani, na drugi strani jasno pa poanalizirali, katere travniške površine so nujno potrebne za ohranjanje specifičnih vrst in morda tudi habitatnega tipa, torej življenjskega prostora. In to na nek način, ne najdem slovenske besede, prekril, zmečal, naredil presek tega in dobil tiste travnike, tista travišča, ki morajo dejansko biti v praksi izuzeta iz kmetijske rabe. In teh zemljišč je v kompletnem cerkniškem polju pravzaprav zelo malo. Kaj s tem dobimo? Mi s tem dobimo, da nam velika večina sloja OOTT-ja, ki v tem trenutku tam je, pravzaprav ostane. Izuzamemo pa ven tista zemljišča, kjer bodo kolegi kmetovalci lahko opravljali prvič svoje kmetijsko delo, drugič imeli ekonomsko korist in tretjič skrbeli za to kulturno krajino ali pa kmetijsko krajino, ki je ključni agens v bistvu ohranjene narave tudi. Ne? Na sredini skupni seji odborov Državnega zbora za okolje, za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano sta se torej jasno pokazala dva zanimiva načina komunikacije in sodelovanja s kmeti, ki seveda kažeta tudi popolnoma različne odzive prizadete strani. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Naj ob koncu tega povzetka še omenim, da je predsednik vlade dr. Robert Golob ob sestanku s predstavniki kmetov napovedal poskus ureditve zapletene situacije, tako glede okoljsko občutljivega travinja, kot tudi uvajanja režima Natura 2000, z ustanovitvijo dveh delovnih skupin. Ti naj bi se prvič sestali v četrtek. Dobro se je zavedati. Kmetijstvo nas vse preživlja. Kmetijsko oddajo na valovih Radia Ognjišče nadaljujemo s poljedelskimi temami. Dolgoročne vremenske napovedi niso spodbudne, ne kažejo sicer več jutranjih pozeb, a jutranje temperature ostajajo nekako tam pri 5 stopinjah Celzija skoraj ves april. Nekateri izračuni pa take temperature računajo tudi še v začetnih dneh maja. Kaj to pravzaprav pomeni za setve in saditve? Kako pristopiti k pridelavi poljščin? O tem v nadaljevanju naše oddaje. Naš gost pa je magister Jože Mohar iz Semenarske hiše Agrosad. Gospod Jože, lepo pozdravljeni. Dobar dan sem poslušalcem in poslušalkam Radio Ognjišče. Imamo torej hladno pomlad, mnogi pa hitijo s saditvijo krompirja. Že pred veliko nočjo so sadili. Kako vi vidite to dogajanje? Res je, letošnje leto je izredno posebno in za krompir smo se nekako navadili, da ga sadimo že v temperaturo tal, samo da je na 6 stopinj Celzija, vendar v letošnjem letu so vsaj v velikem tednu temperature padle krepko pod 6, se pravi tudi pod 5 stopinj Celzija, kar je za sam vznik in kaljenje krompirja izredno slabo. Tisti nasadi, ki so bili pa nakaljeni, so mogoče že skalili, se pravi, vemo, ko rastlina enkrat pogleda v nestalje izredno občutljiva na nizke temperature, kljub prekrivkam pri zgodnih krompirjih se lahko zgodi, da krompir po vrhu pomrzne in pozebe praktično dolgo molja, kar pomeni, da se more obrasti in to je seveda slabo, ker zgubi toliko energije. In takih nasadov, ki so enkrat pozebli in so obrasli, seveda ne moramo pričakovati solidnih pridelkov oziroma pričakujemo slabe pridelke. Če se potem zgodi še ena pozeba, je pa verjetno konec. Tako je. Krompir se
normalno seme debeline 35 do 55 mm ima možnost, da se enkrat obraste, če pa je posajeno drobno seme velikosti 28 do 35 mm, pa te možnosti nima več. V bistvu ima samo eno možnost. Uh-huh. Trenutno so bile temperature za samoznik preniske, nevarnost obstaja sploh, kjer so krompiri dobro osuti, se pravi, da so grebeni že formirani. To je predvsem nekako sodobna tehnologija teh večjih pridelovalcev, ki v obsajenju že naredijo končne grebene, se pravi, krompirja kasneje ne osipajo in je kar dovolj velika količina tal oziroma zemlje okrog gomolja. Taka tla seveda se zelo počasi ogrevajo in pomeni, ko pade enkrat temperatura pod 5 stopin Celzija, sploh pri fiziološko nekoliko starejšem semenu, ki praktično je ves krompir, ki ga nakaljujemo pred saditvijo ali pa ko čaka, ko ga seveda dajo pridelovalci iz hladilnic, izgubi določeno energijo in obstaja pri določenih sortah velika nevarnost tako imenovanega gomolčkastega kaljenja. To pomeni, da se rastlina na te nizke temperature reagira tako, da kar na teh primarnih semenskih gomoljih naredi majhne gomolčke in ne, v bistvu ne tvori izkaličev stebel, to, kar si pač seveda želimo in je normalno. In taka rastlina praktično sploh ne pride iz tal, te gomolčke ostanejo v tleh, propadejo v tleh, imamo v bistvu prazna mesta na njivskih površinah in seveda ogromen izpad pridelka. Gospod Jože Mohar, pred veliko nočjo je bilo nekaj dni, ki so bili dokaj topli, temperature so šle tudi čez 20 stopinj ponekod, zelo različno po Sloveniji. Takrat so ljudje hiteli, predvsem na vrtičkih. Glede na to, kar sem prej na začetku rekel, na te dolgoročne napovedi, ki kažejo kar nizke jutranje temperature, kako čakati? Kdaj, torej rekli ste 6 stopinj ali bolje na 8 stopinj zemljo, vemo, da lahko pogledamo recimo na internetu, so tudi ti podatki. Tako je, to je zelo dobro, da ja, večina ljudi seveda ne miri temperature tal, vemo pa, da naš, se pravi, agencija za okolje oziroma hidrometeorološki zavod, kako smo rekli včasih, objavlja temperature tal na 5 in 10 centimetrih, to se da, bom rekel, tiskare veš interneta, seveda zelo hitro in enostavno pogledati. Dejstvo je, da vse te nasadi, ki so že posajeni v teh zelo hladnih razmerah, seveda vegetirajo, ne kalijo. Vemo, da krompir res potrebuje za svojo kalitev 8 stopinj ali več in v takšnih razmerah, ko praktično vegetira v tleh in čaka, je seveda podvržen seveda okužbam z glivičnimi boleznimi, ki so v tleh zelo aktivne v takih razmerah, se pravi neugodnih zakalitev. V mislih imam predvsem belo nogo oziroma rizoktonijo, kot ji rečemo stujko, in belo trohnobo, ki rečemo stujko tudi fuzari, mogoče kdo pozna ta izraz, in te dve bolezni lahko naredita v takšnih pogojih, se pravi dolgotrajnem hladnem vremenu posajenju kar velike škode in spet tako kot pri gomolčkastem kaljenju prazna mesta, se pravi izpad rastlin, razrečene nasade in seveda avtomatsko manjši pridelek kljub vsem tehnološkim ukrepom, ki jih lahko naredimo optimalno. Torej, če vas prav razumem, nič ni narobe, če bo krompir kakšen dan več počakal, se bodo morda kali še bolj utrdile in raje čakati 8 stopinj temperatura ali celo več. Tako je, krompiri, ki se nakaljujejo sploh recimo za vrtičkarje, je to zelo priporočljivo. Večji pridelovalci seveda hitijo, predvsem ker lovijo suha tla, to se pravi tudi ostale talne pogoje, ne samo temperaturo, vendar pri manjših pridelovalcih vrtičkarjih je modro res počakati, kajte lepo nakaljen krompir. Krompir lahko nakaljujemo zaradi mene tudi 5-6 tednov, samo da je na svetlem in hladnem, da se utrdi. On v recimo v zabojčkih zdrži tam do minus 1, minus 2 stopinje zunaj, samo da je v zavetju, ne, na prostem seveda. Ne. In ta krompir, ki bo utrjen, dobro, lepo nakaljen, v bistvu gomoli postanejo na svetlem kar taki zeleni,
semenski gomoli, seveda kaliči, pa seveda taki vijoličasto zeleni, oziroma kdaj tvorijo že kar majhne listke. No in taki gomoli, ko jih posadimo v topla tla, seveda izredno hitro skalijo, to pomeni v enem tednu, 10 dneh so zunaj, in taki nasadi so kasneje zdravi, se pravi nerazrečeni, in od takih nasadov seveda lahko pričakujemo tudi dobre pridelke. Če narediva zdaj korak naprej, magister Jože Mohar, tretjina aprila je že za nami, pred nami je setev koruze. Že prej, ko sva govorila o krompirju, sem opozoril na dolgoročne napovedi, ki ne kažejo bistvenega skoka jutranjih temperatur. Kaj bi torej svetovali glede setve koruze? Spomnim se let, ko so tam 17. aprila prvi že sejali, predvsem na vzhodu naše države. Koruza, prav tako kot krompir, ki toplotno ni tako zahteven kot koruza, prihaja iz seveda Južne Amerike, C4 rastlina toplotno zahtevna. Praksa zadnjih let res kaže v prid zgodnejšim setvam, vendar vseeno koruza zahteva za en normalen vznik 8 stopin ali raje 10, se pravi ob setvi, na globini tam okrog 5 cm, kajti koruzo sejemo nekako od 3 do 6 cm globoko, vendar na lažjih tleh raje 5-6, na težjih, kjer pa moramo seveda spet počakati, če so tla prehladna, pa raje 3-4, ok, 5 cm, tudi to je možno, predvsem zaradi vlage in koruza sploh partije semena, to večina seveda poslušalcev verjetno ne ve, ki imajo slabšo energijo za kaljenje, so podvržene seveda temu hladnemu šoku še bolj od tistih, ki imajo večjo energijo kaljenja, se pravi, tudi pri koruzi se nam ne splača prehitevati, se pravi, primorska, severovzhodna Slovenija, na lažjih tleh smo včasih res prvi, so začeli setvami že po 15. aprilu, vendar letošnje napovedi ne kažejo za razmere, da bi bile primerne za samo setu. Vemo, kaj se zgodi s koruzo, če jo presajemo prek malu, res da praviloma počaka, vendar ko enkrat hodimo na nivo in opazujemo 3 tedne ali skoraj en mesec ali bo skalila, ne, seveda to spet niso dobri obeti. Prvič so lahko posredi bolezni, talne bolezni, se pravi talne glive, ki isto napadajo, tak kalič, ki izredno počasi kali. Po drugi strani pa tudi talni škodljivci, vemo, da pri nizkih temperaturah so strune seveda v globih površinah tal, ko pa se temperatura začne dvigovati, pa se začnejo tudi dvigovati in seveda tako počasi kaliče koruzna semena, kaliče seveda bistveno bolj intenzivno napadajo, kljub zaščiti z insekticidom pride dostikrat do razrečenega posevka in spet redkega posevka, slabega sklopa, kar avtomatsko pomeni kasneje manjši pridelek ali zrna ali pa silažne koruze. Se spomnim, pred leti sem se pogovarjal z enim živinorejcem, ki ima ekološko pridelavo in je prideloval tudi koruzo. Koruzo redko kdaj vidimo, da se prideluje na ekoloških kmetijah, ker je kar precej težka borba s pleveli. Ampak on je trdil, da raje počaka 14 dni in se je proti koncu maja ranejše hibride, zato da nima težav niti z uznikom, da koruza pohiti, predvsem pa, da se lažje tako znebi tudi plevelo oziroma jih kasneje zasenči. Kako bi vi komentirali te ugotovitve? Tako je, ekološki pridelovalci koruze so seveda spoznali, da je to edina možnost praktično za pridelavo koruze, ki je toplotno zahtevna rastlina. Edino hiter in enakomeren vznik so pogoji za pridelke v ekološki pridelavi, predvsem iz tega razloga, ker seme je tako imenovano naturalno, seme brez kakršnih koli zaščitnih sredstev, ne fungicidov, insekticidov ali kakšnih drugih stimulatorjev rasti, se pravi naravno seme, ki je pač točno tako, kot je pridelano z njive in rabi res optimalne pogoje za hiter vznik in se pravi hitro rast, kasneje v boju proti plevelom, kot ste že omenili. Bi se iz tega lahko tudi tisti, ki nismo ekološki, kaj naučili, verjetno glede roka setve vsekakor?
Tako je. Včasih moramo biti malo potrpežljivi, oziroma na kmetijah smo se preveč naučili gledati datum, ne pa same pogoje, pridelovalne pogoje, in če tega ne upoštevamo, smo kljub vsem ostalim neugodnim pogojem za kmetovanje kaznovani še s, se pravi, s ponovnimi setvami oziroma s slabimi pridelki, razrečenimi posevki, se pravi, en kup dejavnikov je, ki tudi negativno vpliva zaradi naše neumnosti, če tako rečem. Magister Jože Mohar, mimo grede, ko sva že pri koruzi, kako je s semenom koruze, je še na voljo, recimo v vaši seminarski hiši? Ja, letošnje leto je popraševanje res veliko in vseh hibridov ni več na voljo. Zavedati se je potrebno, da je bilo preteklo leto tudi v predelavi semena kar šok in so se zaloge semena nekako kar spraznile. Ne samo v naši semenarski firmi Agrosat, ampak tudi v drugih podjetjih vidimo, da manjka določenih hibridov in pač kmetje, ki iščejo zadnji same sorte koruze hibride, imajo lahko kar težavo, ker ne dobijo tistega, kar so si pač zaželeli. Vendar, tako kot letošnje leto, vsako leto je posebno in suša seveda ne vpliva samo na pridelke samih zrnja in silaže, ampak na vse zadnje tudi na pridelke seveda semena, sploh tam, kjer ni zagotovljenega namakanja pri semenskih nasadih. Torej, če prav razumem, tisti, ki še nimajo semena, čim prej pohititi in ga nabaviti. Tako je, da dobijo vsaj tiste glavne hibride, pri nas te glavni hibridi in za zrne in za silažo so še na voljo, ki se jih nekako največ poseje. Novejše sorte, ki smo jih pa letos prvič dali na trg, pa je večina že kar razprodana. Kaj pa temperature, torej nizke in travno-deteljne mešanice? Mnogi razmišljajo tudi zaradi kolobarja, da bodo tako postopali v letošnji pomladi. Kaj jim svetujete? Ko govorimo o travno-deteljnih oziroma travnih mešanicah, lahko brez dvoma rečemo, da težava niso tako same travne mešanice, ki ne vsebujejo kakršnekoli detelje, kaj te detelje so spet občutljive na te nizke temperature, sploh ob samem vzniku. Enako velja tudi za čisto lucerno, ki je tudi toplotno zahtevna rastlina. Pri teh mešanicah seveda počakamo, da niso temperature več pod ničlo, sploh jutranje, ki lahko ob samem vzniku detelj uničijo same mlade rastlinice. Zelo zaželeno pa je, da pri spomladanskih setvah, seveda ne pri lucerni, ampak pri travno-deteljnih in deteljno-travnih mešanicah uporabimo varovalni posevek, neko jarino, lahko ponovadi posejemo oves v količini 80 do 100 kg, to se pravi dobro polovično setveno normo za čisto seto. Varovalni posevki so seveda nujno obvezni, predvsem zaradi spomladanske hitre rasti plevelov, da ne prehitijo, se pravi, posejanih travno-deteljnih, deteljno-travnih mešanic, da pač jarina prehiti plevele in jih zadrži, tako da se lahko v senci teh jarin, se pravi, lepo razvijajo. Marsikdo se boji strahu, da bo suša ali sam zaenkrat nam na sušo še ne kaže, Bogu hvala. Mogoče je preveč pohitev samo setvijo, vendar te zadnje nizke temperature sploh, kjer so že skalile, če so skalile detelje, so lahko zelo nevarne za pozebo. Se pravi, da v samih DTM-jih, TDM-jih, se pravi v deteljno-travnih mešanicah, propadejo detelje in ostanejo samo trave. Trave so pa enako kot žita, se so iz iste skupine manj občutljive na nizke temperature in vendar v takih razmerah tudi bistveno počasneje kalijo kot v topli pomladi, če tako rečeva. Torej, tudi s temi setvami morda še malce počakati. Kakšne temperature zemlje bi recimo priporočali? Enako kot za žita oziroma kot za te bolj toplotno zahtevne rastline, se pravi 6, 7, 8 stopin je kar nujno obvezno za hitrejši vznik. Magister Jože Mohar, hvala lepa za obisk na današnji praznični ponedeljek in vam in vašim sodelavkam in sodelavcem tudi lepe praznike, kolikor jih je še ostalo. Hvala lepa za povabilo na ta praznični ponedeljek in veselo aleluja vsem poslušalcem in poslušalkam Radia Ognjišče. Naročite se na naše podcaste v svoji priljubljeni aplikaciji in jim prisluhnite takrat, ko vam ustreza. Radio Ognjišče.